Spoštovane in spoštovani, prav lepo vas pozdravljam na tradicionalni prireditvi, sprejemu za odlične učenke in učence ter dobitnike priznanj s tekmovanj z področja znanja za leto 2020 in 2021 iz občine Žalec. Današnji kulturni program na naši virtualni prireditvi bodo predstavile učenke in učenci Osnovne šole Petrovče in Glasbene šole Risto Savin Žalec. Najlažje v svetu odraslih shajaš, če malo po malo otrokom nagajaš. Seveda zato imeti moraš dobro osnovo in ni je boljših zmag, če si vsaj enkrat v življenju odličnjak. Kaj to pomeni, sprašuješ? Ko življenja pot si kuješ, je veliko odvisno od pridobljenega znanja in ni ga spoznanja, ki narekoval biti drugače. Sčasoma pisarno zamenja za igrače in vse dobro ti je položeno na prak, če si le v šoli odličnjak. Pa vendar, stvar ni tako zelo enostavna, lahko je dosti bolj konkavna in zavita vse možne izraze. Zato stanje uporabljamo vse mogoče fraze, ki pa jih ne razume čisto vsak. Razume jih samo odličnjak. Ker odličnjak je tisti, ki zna, ki v svetu znanja največ velja in se prej bo o dejstvih prepričal, preden komu bo obraz kaj zabičal. K besedi vljudno vabim župana občine Žalec, gospoda Janka Kosa. Drage učenke in učenci, prijazen pozdrav iz rojstne hiše skladatelja Rista Savina, enega izmed kulturnih hramov naše občine. Običajno naredimo sprejem za odličnjake, tiste, ki so bili neprekinjeno odlični od 3. do 9. razreda in tiste, ki so dobili zlata ali srebrna priznanja državnih in mednarodnih tekmovanjih v kulturnem domu. Tja povabimo tudi mentorje, učitelje, pomočnike ravnateljev, ravnatelje, starše, stare starše, zato, da se poveselimo, da si čestitamo, da si damo roke. In letos bi bilo to še posebej nujno, ker je za nami tako težko, stresno leto. In lahko bi si podali roke za to, da smo sploh normalno nekako zvozili šolsko leto. Vsi so za to zaslužni. Vi učenci posebej, starši, učitelji, ravnatelji,
Tudi druga osnovna šola se je zelo trudila, za njo sem se včasih bal, ampak perfektno so v teh razmerah pandemije izvozili šolsko leto. Ampak za vsakim dežjem posije sonce. Jaz verjamem, da bo drugo leto boljše, da se dobimo v normalnih, v drugačnih razmerah. Jaz zdaj pravzaprav želim, da imate vi vsi skupaj ene lepe, čudovite počitnice, da si zajamete moči za nadaljnje šolanje za vse korake, ki vas čakajo v bodoče. Jaz verjamem, da ste si izbrali takšno srednjo šolo, ki vam ne bo delala preveč preglavic in vam bo potem enkrat omogočala nadaljnje šolanje ali pa morda zaposlitev. Verjamem, da bo vse tako, kot mora biti, nas je pa vse ta COVID zelo prizadel. Žal so nekateri učenci zaradi COVID-a izgubili tudi najbližje. Zato je treba biti pogumen, dati glavo gor in gremo skupaj naprej. Jaz sem razmišljal, kaj naj vam nekaj simboličnega v zahvalo in spomin odličnjakom, tistim, ki ste dosegli izjemne rezultate na mednarodnih in državnih tekmovanjih dam. Odločili smo se za eno knjigo, pesniško zbirko štirih izjemnih slovenskih pisateljev, ki so bili mladi, ki so si upali z drugačno poezijo, napredno poezijo, ki je večna in aktualna še danes in bo tudi v bodoče. Dovolite mi, da sam mogoče uvod ene v teh pesmi povem. Od meni ljube pesmi o zvezdah Toneta Pavčka. Vsak človek je zase svet, čuden, svetav in lep, kot zvezda na nebo. Vsak tiho zori, počasi in zleti, a kamor že greš, vse poti je treba na novo začeti. Tudi jaz vam želim, da bi skozi vse poti imeli srečo, da bi varno prestopali vse ovire na poti in vse lepo v življenju vam želim. Vse najlepše čestitke še enkrat za vaše izjemne uspehe in srečno vsem. Če spomnim se nekoč, ne igraj.
Odličnjak nima vedno prav. Je pa iz tega absurd nastal, da vsi mislijo tako, da se odličnjak pač zmotil ne bo. To je seveda samo farsa. Tudi pri vas je ogromno še prostora, ki se znanjem ga zapolniti mora, ker s tem človek raste in se plemeniti. Če te kdo v ihti ozmerja, češ navaden si bedak, se vljudno upravičiš mu z razlago ne. V bistvu sem odličnjak. Odličnjak je tisti, ki se mu tako posledično reče. Vendar, ko samo eno leto preteče, je zadeva že lahko povsem drugačna. Za odličnjaka je treba delati. Thank you.
Življenje zagotovo bo dan na dan uganka. In če tudi včasih bo neznanka, užij ga z veliko žlico. Odreži si ga kot potico na praznik družine. V srcu shrani hvaležne si spomine in ne samo na prijatelje odlične, tudi na vse tiste dotične, ki so s tabo preživeli leta in leta. In čez čas boš začutil, da pesem v srcu še ni izpeta. In da to bili so zlati časi. Tako za vas odlične, kot tudi za vse ostale.